Čeprav so mi po noči nagajali komarji, sem pripravljen na nov hribovski izziv. Moj prvi v Švici, sem nedaleč od mesteca Appenzell. Lahko bi šel sicer na enega od dveh tukajšnjih grebenov z gondolo, ampak grem danes kar peš. Jutri bom šel v smeri Sachsenlücken, danes pa sem si za cilj izbral Ebenalm ter Schäfer po grebenu. Ja, to sta dva taka ušiljena grebena na tole idilično dolino, na koncu katere je tudi nekaj jezerc, tako da mislim, da bom danes videl marsikaj zanimivega. Edina prava dobrodošlica v Švici so krave in kravji zvonci, ki jim sledim po tej res lepi poti, široki, zložni, čeprav gre v kar strm klanec, cikcak na to pobočje, malo po gozdu, malo prek planin, preko velike planine Bonen in zdajle sem po uri in pol hoje 640 višincih že pri tejle kapelici ter pri planinski koči z neverjetnim pogledom na to dolino in na gore na obeh straneh. To je ena tistih najbolj prepoznavnih švicarskih razglednic. Nadaljeval bom do Ebenalma, ki je tule direktno nad mano, nad temi pečinami.
Kaj pa tele mogočne stene iz Šeflerja se vidijo res vrhunsko, prav neverjetno, kako se je to nagubalo gorstvo, pa je samo nekaj kilometrov nižje ravnica Bodenskega jezera, 1800 metrov in še nekaj ima tale mogočna gora na dolino, iz katere sem se povzpel. Vse skupaj približno 2 uri in 45 minut, torej ura in pol do tiste prve koče pri kapelici, potem še 15 minut do zgornje postaje gondole ter druge koče, 1 ura, slaba ura pravzaprav pa je še od Ebenalma do Šeflerja, skupaj 1120 višinskih metrov, nezahteven pohod. Zdaj pa je ideja, da se stopim na drugo stran proti Zealp-Zeju po varovani poti z jeklenicami precej bolj strmi. Tale pohod je postal prava avantura, prečenje pod vršaci, res mogočnimi vršaci, ozka steza, ponekod varovana z jeklenico, ampak od zgoraj izgleda precej bolj strašljivo, pa pravzaprav niti ni. Je izpostavljeno, ampak steza je dovolj široka. Ne veš pravzaprav, kam bi gledal. Gledati moraš sicer pod noge, ampak bi gledal raje gor, pa naprej, nazaj, navzdol, jezero, gor, vršace. Tako zanimivo je. Sem pa potegnil zdaj vse do konca tele doline, do Krnice, kjer je planina in pa koča Mezmer, čeprav bi že 2-krat prej lahko zavil na razpotju levo dole za Zealp-Zej, ampak sem se odločil, da grem kar do konca. Približno 1,5 ure mi bo zdaj vzel tale del poti do koče Mezmer. Naredil sem na koncu še nekaj višincev navzgor, potem pa samo še zaključni sestop proti jezeru. ...45 minut sem potreboval skoče do jezera, noge so bile kar hvaležne, malo ohladitve v vodi, potem pa ugotoviš, da je še 1 ura hoje do izhodišča, do parkirišča, ki je plačljivo tule v Wasser. Rojemo prek ene planine, tako da je še nekaj višincev navzgor, se pa s planine odpre lep pogled na celoten prehojen greben. Nato pa še en strm sestop do izhodišča in krog je sklenjen in krog je bil precej daljši, kot sem mislil, da bo. Skupaj se je nabralo 1380 višincev ter skorajda 18 kilometrov. Še eno zanimivo opažanje, že res, da smo sredi poletja, ampak danes je torek in ljudi je bilo na celotnem krogu, ne samo na tistem lažjem delu, res veliko.
Drugi dan planinarjenja v švicarskih Alpah, še vedno sem na istem območju južno od Appenzela oziroma od Bodenskega jezera, kjer se gore pravzaprav dvigajo v 3 vzporednih grebenih, zelo našpičenih grebenih. Včeraj sem hodil po 3., danes pa po 1. Danes bo tura sicer malo krajša, najbrž tudi nekaj malega manj snemam, pa še pogoljufal sem in sem se na greben zapeljal z gondola iz strani reke Ren, torej s pogledom na Avstrijo, na Liechtenstein, in sem se na to od zgornje postaje povzpel oziroma šel v levo proti sedlu Sachsenlücke, prava luknja. 1 uro hoje do tja, kjer se dviga navpična stena, kjer jo je nagubalo tako, da so kamnine danes dvignjene za 90 stopinj. Zdaj pa sem se že povzpel v dolino med 1. in 2. grebenom do jezera Fallensee. Nadaljeval bom po dolini navzdol, po planinah, kravji zvonci me tu spremljajo na vsakem koraku, in se pri jezeru, ki je nekoliko niže, potem začel vzpenjati nazaj na greben. No, se tale tura sploh ni bila tako zelo kratka. Naredil sem 16 km ter 860 višinskih metrov vzpona, pa še obrnjena je bila na glavo, kar pomeni, da sem šel zjutraj, ko še ni bilo prevroče, navzdol do jezera Fallensee, ampak sem ga zato ujel v tistem najlepšem delu dneva. Res čudovito je bilo ob jezeru, malo večje Krnsko jezero bi lahko rekel, ampak še bolj mogočnimi gorami naokrog. No, zdajle, sredi dneva, sredi poletne vročine, pa se moram narediti še tale zaključni vzpon, približno 440 višincev. Od jezera pa do razgledne točke na Appenzell sem potreboval 1 uro, čez planine pa malo skozi gozdiček, zdaj pa 1,5 ure tega zaključnega vzpona nazaj na greben in nazaj na zgornjo postajo gondole Stauberen, kjer je res lep razgled na obeh strani. Na eni strani dolina, kjer sem hodil 2 uri nazaj, pa na srednji greben, na tisti včerajšnji greben proti Appenzellu, na druga stran pa je pod mano dolina reke Ren in pravzaprav tromeja med Švico, Liechtensteinom ter Avstrijo. Ogromno peš poti v tem kotičku Švice, tudi tale krog bi lahko naredil krajši ali daljši, skočil še na kakšno planino, še na kakšen vrh, tako da mislim, da se bom moral še vrniti.